A je gospa Majda Širca dovolj strpna za kulturno ministrico? No. Mal mi je hudo, da ministrica ne loči svobode govora od seveda prostaškega in vse nizkotnega sovražnega govora. Zato mislim, da je to nekulturno za kulturno ministrico. Bomo komandirali. Pravzaprav me pušča minister ne prvič brez besed. Mislim, da moja odločitev, da sprejmem povabilo in da kandidiram za ministrico za kulturo, je temeljilo na mojem vedenju in tudi vedenju drugih, da odpiram pogovore, da svobodo kulture razumem kot in celotno kulturo kot prostor odprtih medsebojnih dialogov. Moje ministrovanje zastavljam na način odprtega, konstruktivnega in seveda tudi kritičnega dialoga. Še posebej se veselim tistih, ki bodo znali kritično ocenjevati delo, kar mi bodo na ta način pomagali pri odločevanju in tudi pri razmislekih o konceptih nasploh. Tako da ta odprtost mi daje možnost, da bo delo na ministrstvu za kulturo dobro in da bo tudi za kulturnike dobro. Kot govorite na tolpo tednika Mladina v zvezi z vprašanjem Blejskega otoka in Torej, jaz te tožbe nisem bral. Moram reči, da je prišlo do podpisa sporazuma, mislim, da je to v redu, da se rešuje stvari, ki so bile nakopičene, ne vem, desetletja, če hočete, in verjamem, da je pravno in formalno pravzaprav v redu in seveda verjamem tudi, da je prav. To, da se pa javljajo pač ljudje, jaz nisem prav bral te ovadbe, da se pa javljajo iz določenih krogov, pa vidim predvsem pravzaprav bolj kot napad na mene, napad na cerkev, kar se mi zdi, da je to slab znak in slaba popotnica za prihodnost. Še zlasti za strani ljudi, ki vodijo časnike, pa imajo samo osnovno šolo. Gospa Majda Širca, kakšna bo usoda Blejskega otoka? Tako. Zasledila sem, da je tednik Mladina tožila ministra Vaska Simonitija. Pripričana sem, da je potrebno preveriti tudi z pravnega vidika te odločitve, ki so bile narejene v pred kratkim pravzaprav, kar se tiče vrnitve oziroma tudi oddaje v neodplačno uporabo Blejskega otoka. Gre za tudi v simbolnem pomenu zelo pomemben objekt, če tako rečem, in mislim, da je potrebno preveriti, kako se je minister odločil glede pravnega vidika.